V živalskem vrtu Ljubljana je vedno kaj novega. Tudi letos so v številnih živalskih družinah poskrbeli za naraščaj. Med prvimi so na svet pokukali ljubki mladiči alpake, rdečevratega kenguruja, divje svinje, črne čopičarke, šimpanzov, surikat, kanadskih volkov, severnih in navadnih jelenov. V poletnih mesecih so dobili podmladek tudi kanadski bobri in kapibare. Sodobni živalski vrtovi že dolgo niso več le zbirke divjih živali, ampak imajo tudi izobraževalno, raziskovalno in naravovarstveno vlogo, ki je še zlasti pomembna, saj pomagajo pri ohranjanju redkih in ogroženih živalskih vrst. Volkovi v živalskem vrtu pripadajo kanadski podvrsti, ki je ena največjih podvrst volkov. V naravi jih srečamo na Aljaski, v skalnem gorovju, severnem delu ZDA in Kanadi. Njihov kožuh je svetlo ali temno obarvan. Črno obarvane volkove je s križanjem z domačimi psi ustvaril človek. Trop volkov v živalskem vrtu sestavljata Aragorn in dve samici, Freja in Iza. In letošnji pomladi, meseca aprila, so imeli kar 11 mladičev. Tako da obiskovalci pri nas lahko opazujejo redek pojav, ki se pojavi tudi v naravi, da v enem tropu ima več samic mladiče, oče je pa vedno ta vodilni volk. Zanima tudi to, da sta mladiče izmenično dojili obe, čeprav je bilo med njima 14 dni razlike. In tudi Aragorn izredno dobro skrbi za ta trop. Čuva mladiče, jih zganja na kupu. Kanadski volkovi tudi v naravi živijo v večjih tropih. No in pri nas jih je trenutno 14, zato ker imajo tudi večji plen. Spravi, v naravi plenijo ameriške bizone, lose in severne jelene. No in to prehrano skušamo približati tudi v živalskem vrtu. Saj oni jedo živali in ne meso. To pomeni, da so pomembna tudi prebavila, hrustanci in ne samo mišice, tako da jih hranimo z celimi živalmi. To so lahko ovce, koze, kunci, občasno tudi ribe. Starši svoje mladiče učijo, kako pleniti plen, pa tudi kako ga potem razkosati. Pri tem so prvič jim pomagali, zdaj se morajo pa mladiči že sami spopasti recimo s celo ovco. Vsekakor pa plen ne damo živ, ker se v ogradi ne more omakniti pred plenilci, tako kot ima možnost v naravi, recimo 50%. V ogradi skrbimo tudi za popestritev njihovega dneva. Se v naravi morajo za sebe sami poskrbeti, tukaj pa naši oskrbniki. Tako da smo jim dali velik bazen v teh vročih dneh, da so se v njem kopali in tudi hladili. Potem dodajemo kakšne začimbe, po katerih se radi povaljajo, kakšne igrače, recimo v obliki žog, s katerimi se igrajo, vejce, palice in podobno. Šimpanzi so človekovi najbližji sorodniki. V živalskem vrtu Ljubljana prebiva podvrsta zahodni šimpanz, ki jo v naravi srečamo v zahodni Afriki. Živijo v družinski skupnosti, ki jo sestavljajo odrasel samec, 2 do 3 samice ter njihovi potomci. Šimpanzi so zelo ogrožena vrsta in so zaščiteni. V naravi naj bi jih po ocenah živelo le še okoli 300 tisoč. Skupino šimpanzov pri nas sestavlja babica Mojca, potem njena hčerka Nika,
ki ima skupaj z Borisom že dva mladiča, to sta Leona in Taj. V tej skupini pa je še vnukinja Nika, ki ima nekakšno vlogo tete tem mladičem. Med seboj se izredno dobro razumejo. Pohvalila bi pa očeta Borisa in mamo Nežo, ki sta izredno dobra starša in izredno dobro skrbita za svoje mladiče. Leona je stara že 5 let, mali Taj pa se je rodil v letošnjem letu, saj imajo šimpanzi mladiče nekje na 3 do 5 let. Ko se malček rodi, je popolnoma nebogljen. Ima refleks, da se drži mame za dlake na trebuhu, ampak ga mora ona podpirati tako z eno nogo kot z roko in tako s tem bremenom v bistvu previdno pleza naokoli. Pri njej se sa mleko in pri njej je na varnem. Nekje 4 do 6 mesecev star, pa je že tako močan, da lahko jaha na njenem hrbtu. In v tem obdobju ga ona tudi že da sestrici Leoni, ki ga nosi naokrog. No, prav zdaj pa osvaja svoje prve korake, se uči v bistvu hoditi in malo plezati. Šimpanzi v naravi se hranijo nekje z 300 različnimi rastlinami in so predvsem rastlinojedi. Pobirajo sadeže, plodove, liste, cvetove. No, v živalskem vrtu pa jih mi predvsem hranimo z zelenjavo, saj naše sadje ni podobno divjinskemu sadju, vsebuje preveč vode in preveč sladkorjev. In je naša zelenjava bolj podobna divjinskemu sadju. Tako da tist mit šimpanz in banana nekako ne drži in naši šimpanzi ne dobivajo banan. Šimpanzi so izredno inteligentni. Nekako jih primerjamo z 3 do 5 starimi otroci, ampak odvisno, katere njihove sposobnosti. Recimo v kratkoročnem spominu prekašajo populacijo študentov. Tako, da jih moramo mi precej zaposliti. Zato pa uporabljamo različne pripomočke. No, včasih tudi so to plišaste igrače, včasih kakšna deka, v zadnjem času pa vedno bolj naravne materiale, se pravi veje, liste, kakšne izdelke iz tega, vrvi, plezala različna, potem recimo nekakšne krmilnike, kamor vtikajo palčke, tako kot v naravi, tako da posnemamo ali pa spodbujamo njihovo naravno vedenje in spodbujamo, da so bolj umsko in telesno dejavni. Surikate, ki sodijo v red zveri, v naravi živijo v savanah in grmičastih pokrajinah Afrike. Domujejo v podzemnih rovih s številnimi vhodi in izhodi. So zelo družabne živali in živijo v krdelah, ki štejejo do 30 članov. Stojimo pred ogrado surikat, v kateri je čez 10 surikat. Skupino sestavlja, se pravi, vodilna samica in samec in njuni potomci. No in v letu in pol imajo že tretjič mladiče. Za njih je zelo značilna ta hierarhija in skupinsko življenje in dnevna opravila. To so kopanje rovov, sončenje, učenje, iskanje hrane, varovanje mladičev in ena najpomembnejših stražarjenje. To so res zveri, vendar so tudi pogosto plen, tako da je njihov nekakšen moto, kako pleniti in ne postati plen. No, stražar stalno opreza za plenilci iz zraka in tudi iz tal, ker jih lahko plenijo hijene, levi, hijenski psi, tudi večje kače, iz zraka pa kakšne ujede. Oni sami pa plenijo manjše živali, to so žuželke, pajkovci, manjše kače, kuščari. 5% njihove prehrane pa je rastlinske. Na straži se stalno menjajo in če jih prisluhnemo, se stalno med seboj pogovarjajo, tako da so v zvočnem kontaktu. In če pride nevarnost, je poseben zvok od stražarja in takrat se poženejo v beg v svoje rove. Ti rovi so lahko 6 metrov in pol globoki,
Pomembni so pa tudi zato, ker so noči v njihovem okolju izredno hladne, one pa nimajo podkožne maščobe, da bi se grele. Surikate so dnevno dejavne in živijo v skupini, zato so tudi izredno privlačne za naše obiskovalce, ker se stalno nekaj dogaja. Vsekakor pa moramo tudi mi poskrbeti za njihovo dodatno dejavnost. V ta namen uporabljamo kakšne žogice, s katerimi se rade igrajo in jih spravljajo tudi v svoje rove. Potem jim včasih skrivamo hrano, tako da morajo kopati in spodbujamo to njihovo naravno iskanje. Hranimo pa jih predvsem z žuželkami, piščanci, malimi prepelicami, nekaj pa tudi sadje in zelenjave. V živalskem vrtu Ljubljana lahko srečate živali tudi čisto od blizu. Svojo najljubšo žival ali pa postanete oskrbnik za en dan. In pomagate oskrbniku pri vsakodnevnih opravilih. Več o programih, prireditvah in dogodkih si lahko ogledate na spletnih straneh živalskega vrta.